Danes so več kot 22 tisoč družinam izplačali dodatek za veliko družino. Družine s tremi otroki so dobile 395 evrov, družine s štirimi ali več otroki pa 480 evrov. Izplačan je bil v enkratnem znesku, do njega pa je upravičen eden od staršev. Izplačilo je bilo med drugim pogojeno s skupnim stalnim prebivališčem otroka in vsaj enega od staršev v Sloveniji. Premoženski cenzus je nekaj pod 660 evrov. Center za socialno delo bo za upravičence sam odločil o pravici do dodatka po uradni dolžnosti. To pomeni, da staršem ni treba vlagati posebne vloge.